Rabim stvari, kar niti nisem vedel, da jih rabim. 1, 2, 3, spageti. Jaz sem pa dobil kar nek tak golaš, kebab. Mi dva sva redi, ne? Ali kaj? Puhnite pivo. Mislim, da nama je lahko naroden, če tako ne zapeljava v 16-milijonsko mesto. Ni glih neka huta avtopravljanca, ampak boljš bo slabš ne more biti sploh. Dokler je mokar, je lep, zdaj mora pa čim hitrej vozit, da sem čim prej posušal. Na fen, da ga dava. Mislim, da zdaj lahko uradno rečeva, da sva prišla na cilj, Istanbul. Cilj je dosežen. Najkrajša pot do sem bi bila 1500 km, mi da sva jih naredila točno še enkrat tok in sva jih naredila 3090 od Ljubljane. Malo so cik-cakale. Težko je skrivati, da že s prvim vtisom tega kaosa dobiš občutek vele mesta in 16 milijoni ljudi, če ga le uvrščamo med evropska mesta, je sigurno največji. Edino mesto, ki je na dveh celinah, ne? Ja, na svetu. Na svetu. Mesto večjih imen z bogato zgodovino. Tukaj so bili in Grki, Rimljani, Kristjani. So si ga podajali, ne? Kjera imena vse si je lastil? Pol enih imen, najbolj znana so pa zdaj štiri, se pravi. Bizanc, Konstantinopel, Carigrad, Istanbul. Prišli so tukaj 600 pred našim štetjem Grki, zaradi odličnega strateškega položaja. Lokacijsko, ne? Ja, ja, tukaj si imel in Črno morje in Zemsko morje. Zaradi tega je bil toliko pomemben ta mest skozi zgodovino. Je bil pa mandaj tudi že ful starejši, kao da je že 6000 pred našim štetjem so najdeli neke ostanke 2004, ko so kopali neke ceste. In kdaj pa v turški ratu? Šele tam v sredini 1400 so prišli Otman. Imperij. Imperij. Tako da prej so bili pa v bistvu kristjani tukaj. Ti, a to je pa Istanbul zdaj vsi te. Je pa zdaj Istanbul, zato. Ti li kravželički pa vse to. Tako baročno malo, kako bi rekel. Baročno, ja, ful, Franc Jožef. A je tudi malo, pa še bilirček. Predvsem bi lahko rekel, da je nek prestiž. Prestiž, ja. A je Franc Jožef sploh barok, mislim, da ni. Ni, to je pa kasneje, ampak paše v ta stil. Se predstavljam, da ima on to tako sobo. Pa se lahko daj tudi kaj kiksne, pa se čist preveč efektov poveda. Ja, res je fajn. Imajo radi te poštrčke v teh krajih. Tudi na pojzli so jih imela pozdrženih, takih zlatih. Izme, kaj delaš z njimi bolj? Ja, ne vem, jaz sem se pokril z njimi. Vsakeč, ko pogledaš na internetu, Istanbul so ti lepi zahodi, sonček. Tako prideva mi dva v Istanbul, evo ti ga na dež. Tako da bova deževan dan izkoristila v bistvu za obisk bazarja, ki je pokrit. Največja pokrita tržnica na svetu. In pa hkrati tudi najstarejša tržnica, shopping mall na svetu. Kar bo kar ena kljukca, ne, da je tako zadevo veliko kljukaš. Thank you.
I love you, Slovenia. Good country, correct people. Seven under 80, because that one original couple. Kaj lepa, a? Kaj lepa. Kukaj. How much is it one? This one 300. 300? Yeah, this copper. 15 euro. 15 euro, ja. Da. To je začetna cena, zdaj se treba pa cenkat. Sam tam mi ni všeč. Bil mi je ta všeč. I have like this one in my house. Ta je lepa, ne? Mm-hmm. Ko se šajna. This is not copper, you see? Okay. A, magnet se prelima na železno. Na to se pa ne. A, veš. How much for that? 400. 300. Take down 300, dear. 300. No, but that's too much for 100, for that one. You can find 100, 150 lira. 150? I have 150. But this one is 300, no? I will do for you 380. 350. Give him 350. 350? Okay. Okay. Oh. Mislim, da so slabo cenkaš. Ja, lej. Nisem mojster na tem področju. Vsako liro, kada daš dol, se dobro počutiš. Ah, kaj pa vem, no, če si se dobro cenkal. Meni se zdi, da moraš cenkat vsaj za polovico cene. Ja, ampak glede na prejšnjo, ko sem vprašal, je bila že začetna cena pol manjša, kot ona, ki mi je dal prejšnjo. Tako da si se zato zadovoljil že, zato, če malo zglipaš. Ja, okay. Okay. Ma ne zdi se mi veliko, pa ne še on malo zasluša. Ipak smo turisti, moramo malo denarja lepo steti. Tako kot sem prej rekel, najstarejša pa največja pokrita tržnica, stara več kot 600 let. Eno Louis V. denarenca. Joj. Ampak sem tako rekel, koliko bi se kaj kupil, pa sploh ne moraš mem tega, da je neka firma. Gucci, Versace, Dolce & Gabbana. Jaz pa tega ne maram. Dober bazar, a? Stari trgovci klele, veš, delajo, namazani z vsemi žalbami, veš. Klele so se malo sprehajala, rabim stvari, ker niti nisem vedel, da jih rabim, ne. Uro, prstan, kakšno verišco, me že ima, da bi kaj kupil. Pa se mi zdi, da skozi ta bazar se res dobro odraža njihova kultura. To vidi se, da imajo eno zgodovino za sabo, vidi se, da so, ja, spretni v temu, pa ima ta bazar res eno dušo, je nekaj, ki moraš vedeti, absolutno. In ko se sprehajaš skozi, je toliko enih impulzov, to skozi takole, takole, en čez taj behod, en levo, desno, tako kar živčan radeš, ampak je vreden teh živcev, ker je res edinstveno doživetje. So se pa vsedla klele čanajo, bojo postregali, da spijeva en tipičen turški čaj, reče se čaj, tako kot pri nas. Imel pa ta bazar zelo pomembno vlogo v zgodovini, zato ker so se tukaj združevali trgovci iz treh kontinentov, Afrike, Azije in Evrope. 91 milijonov vsako leto obišče. Če ta bazar. Noro. Školiko je to 91 milijona. Sladkat ga je treba. Pravi čaj, in ka malo zagreni, ampak smo dali toliko cukra not, da pa tudi ne greni več toliko, pa je izredno vroč. Uf, koliko je vrel, stari, spekl sem se, veš kako. Malo popihaj, no. Very hot. Turki so zelo veliki ljubitelji čaja, veliko več ga spijajo kot kave. Kljub temu, da se reče turška kava. Turki style, bak. I need to do like this. Ah, no day. Slow. Mmm. What's inside? This is almond. Inside almond and halva, tahin, covered with Turkish delight and roasted almond. Full of dabber.
Then you have something similar with pistachio, raw pistachio, and halva, chocolate, and double pistachio inside. Mmm, super dobro. Ja, kaj na kinder čokolada. Kukio su dobro. With rose. Rose. Mm. You have with pistachio, you have with mint. No, to pa nisam najveći fan. Žele s pistacijami, ampak ni tako sladak, tako da mi je ful čuden. You have something with the grapes. Ne touch, ne maš. Neki od zadnji te tako poboža, pa ne vem kaj. I like this one the most. Yeah, this is the best. Tole, kar je bilo s temi mandlji, je bilo najboljši, pa malo čokolado zmešan. Sam ne vem, kako ne to Slovenijo prinesem, k se bo stopil po mojem. Spet so nama dali čaj. Po vsakim vogalom se skriva čaj, pravijo. Afiyeti devran. Sarın darsana. Afiyeti devran. Darsana sarın o Čeprav baklave izvirajo iz Turčije, so razširjene tudi v centralni Aziji, Egiptu, Alžiriji in celo Etiopiji. Ko so v 15. stoletju te priromale v naše severne kraje, je nastal štrudel, ki ga poznamo danes. Kakšno tole fancy so pakom ga dobila, a? Pravijo, da nis bil Turči, če nis jedel baklave, tako da so se takole izbrale tako skromno porcijo, da nal preveč tega cukra. Uj, smo tako, smo klede, kar malo švicno. Velik medu, dubil sem veliko porcijo oreha, malo preveliko za moje pojme. Bolj sem najbolj fan teh kombinacij oreščki pa med, ampak dober. Preveč pistaci. Boljš mi je navadna baklava, ta je pa čist zelena. Kar zahtevna za jest, ful moraš obračati levo desno v ustih. Kar jezik me boli, ne vem zakaj sem si izbral taki, ki ima ta največ pistacij. Ajde, kad si v Turčiji, ne jim bono. Veš ti, kaj si glihkar naredil? Stopil sem v Azijo. Zelo začetki noga kontinenta, še kar velak, ampak sem pa začel, ne? Ampak, a ti veš, koliko je to velik korak? Kljub temu, da je majhen korak za človeka velik za odbito pot. Ja. Stari, to, da iz Ljubljane prideš do Azije, je neka klukca, evo ti ga. Sploh če gaš takole cik-cak, pa čez vse one 4x4 kolovoze. Ima kar dolgo pot za sabo. Ja. Ampak, kaj je to za naju, če sva takrat, ko sva šla na sever, prevozila 15.000 km v šestih tednih, je bil to v bistvu sprehod. Je bil tole mači kašel. Azijski mačak. Prva stvar, ki se razlikuje, ko sva prišla v azijski del, je, da arhitektura ni tok old school, kar je novejši del mesta to. Me pa preseneta, tako je precej urejen ta Istanbul. Bolj bi si mislil, da ima ta azijski pridih, a veš, ja. Je malo bolj tako. Ja, ček, mora biti nek prehod, ne, počasno, ja, moš odsekati pa pol. Se vem, ampak tako sem si jaz predstavljal, da bo vse rikše, pa en čez drugega. Je pa kar tako pospravljen, lepo tlakovano, avti so celi, tako. Avti so celi, ja. Kdo je to? Ataturk. Pa je kar nekaj štale naredil, ni? Ja, ampak oni ga imajo kar za heroja. Prej je bilo Otoman imperij, Turki, ki so šli z meče čez Evropo. 100 let nazaj je pa prav ta Turčija, ki jo zdaj poznamo. Se je ustanovila, on je bil pa prvi predsednik. Maček. Malo me tudi na Beograd spomne, ani? Malo je tak siv. Isto linijo baruma. Barvno paleto. Barvno paleto, tako. Fantje mečejo, kdo bliži vrže kovanc. Kirete, okay. Kdo je zmagal? On je zmagal. Can I have a mix, this and this?
35. Če že v Grči niso dobila, bo pa turške olive jedla. Gremo! Gremo! Zdaj pa degustacijo oliv. Klele, lušte na ladici. Ja, ona je prej fajn nategnil taksist in sva dala za eno smer 18 evrov z avtom, da smo šli čez tunel. Za Zagreba pa z ladico in bova dala 1,80 € za dva. Tako da lahko rečem, da toplo priporočava. Ali kaj? Dobre. Čok, Gizel! Mesta v Klanc, sovražim. Welcome, bro, thank you, second. Yes, we do. Zemo ga, zemo ga. Okay. Hey. Oh my god, where is ice cream? That's great. Here, money, brother. Second. Hey. On bo mene. Vzemo ga. Yes, bro. Oh my god, yes. Ne rabim razlagati, da je to najbolj prometna ulica v Istanbulu, Istiklal Avenue, kjer se v enem dnevu skozi njo sprehod od 1 milijon do 3 milijone ljudi. V bistvu vsi od Goričkega do Pirana grejo tlele v enem dnevu čez. Pa ker takole pogledaš, si ne bom kol rekel, da je bila to kdaj krščanska cerkev. Tam do 1450 so bili tukaj kristjani, tako da je bila zato krščanska cerkev. Poj kasneje, ko so pa prišli muslimani, so jo pa spremenili v mošejo. Yo, brother, one, hey. Two, three, spageti, margarita in stebanja. On rada voza, jaz sem samo rada. Oh, nice. Bono peti. Thank bono you, peti, you. My brothers. Thank Join you. Baba. I wish my brother spending very crazy time in here. Always time smile, never ever cry. Tato, je tato. Ja, preda. To pa so najbolj razvajeni potepuški psi. Koliko je tepel. Dobro se gode tem živalim tukaj v mestu. Dobro negovani, fajn jim je, čohajo se. Yeah. Videl sem enkrat na enemu Instagram posnetku, da jim, kadar je mraz, jim odprejo trgovine, da grejo noc spati psi. Oh, hodo. Ja. Mačka je videl. Sploh nisem bil jaz problem, ampak je bil mačka. Sem se strašil. Le koliko ima hrane mačka. Vsega lepega enkrat konc. Anže jutr leti, če nama bo ratal, v Ljubljano. Men se pa potniki zamenjajo, pa podaljšam še za kakšen teden, dva. Če smo že do Turčije z avtom prišli, treba to izkoristiti, ker ne vem, kdaj bom imel spet tako fino priložnost. Se pa nam rado spet nekaj zatakne in sicer, da sva pridno zapravljala denar in sem jaz dosegel svoj limit mesečni na NLB kartici. Tako da bova poklicala najne dobre prijatelje v Ljubljano, ki imamo že velike izkušnje videoklicev iz tujine. In spet je to lušten, ker lahko vse opravimo na daljavo. Mi bo gospa ali pa gospod povišil mesečni limit, da bo lahko tep kupila karto. In lahko nadaljuješ svojo popotniško izkušnjo, nezagrenjeno. Dober dan. Dober dan biti pri videoklicu. Ja. Jaz bi pa rad povišal mesečni limit. Se pravi 8-kratnik mesečnih prihodkov. Tako. Pa najlepša hvala za vašo pomoč in vaš čas. Tako, limit je dvignen, a zdaj pa lahko kupila karto teb, da boš jutri zjutraj odfrčil v Ljubljano. Sva imela pa enkrat tudi to srečo, da sva bila deležna letalske povezave Istanbul-Ljubljana in to
To pa je en biser. Poti pa malo jasen rata, kako si te Philip Plaini pa Hugo ti pridejo do Ljubljane, ka nekako morajo vse te Disquiet kavbojke iz starega bazarja prijeti do Slovenije, ne? Prada, bunde. Puh, Prada je kle tudi zelo močna. Tako da, če imate možnost leteti, probite ne zbrati do Benetk, ampak do Ljubljane, da boste videli to predstavo. So pa že skoraj pozabila predstaviti turško hrano. Naročila sva dve jedi, pa nobena od njih še ni prišla. Ampak to so zgleda neke priloge, ki pač zraven pridejo. Tole si predstavljam, da je kruh, ne? Ja. Kaj je to? Pekoče? Že koliko je pa pekoče? Zgleda, kot ta tarc pa ni. Pol je pa recimo kumarična solata s paradižnikom. Zgleda precej enostavna, ampak je sladka. Pol pa turške okuse dobiš šele, ko si daš zraven še malo mete. A ja, meta, sem mislil, da so koprive. In pa je to. Šed so dobila. Humus. Humus. Marija, pa kdo to pojedel? Kdo ne bre, ve? Dobro, to nimamo prostora več za krožnike. Wow. Thank you. Very nice. Ja, sem pa dobil kar nek tak golaš kebab s kruhom. Moje se imenuje sačtava. To je spod peke, ali kaj? Imam pa jagenčka. En golaš pri nas. Malo več neke paprike noter, tako da dobiš ta kik paprike od zadnji. Jaz sem pa v bistvu dobil tudi jagenčka v jogurtu, ali kaj je to. O, kako je pa dobro. Pa obvezna stvar zraven je pa ajran. V Turčiji sem bil 18 let nazaj in še od takrat sem se toliko navadil ajran pit, da včasih, ko sem ful žen, si naredim pol jogurta, pa pol vode, pa eno ali pa dve žličke soli zraven in ful dobro odžeja. Anže, a si lahko misliš, da smo zaključila še en kontinent? Ja. Severna, južna, Evropa. Pa Afrika. Štirje kontinenti so za nama. Koliko jih še pred nama? Še trije, ne? Bravo. Zdaj nam bo pa Anže povedal, kaj se je naučil na tem potovanju. Dobro sme najdi. Evropa bo imela tako, kot v osnovni šoli. Ja. Toliko si blizu Slovenije, ampak je res kontrast še vedno ful velik. Ko prijaš v Albanijo, Kosovo, res se vidi, da je pač drugačna država, drugač živijo ljudje. Kljub temu, da smo na istem kontinentu, ko sva razmišljala, kjere države v Evropi bi obiskala, te Danske, Nemčije, Španije, to se mi je zdelo brez veze, ker je standard dost podoben kot pri nas. Oziroma ni tazga kontrasta, ker če obiščeš Kosovo. U, meni je malo napridni Estonsko republiko, spomnim. Kosovo, ja. Kosovo, ja. Pa še ena stvar, ki sem se jo naučil na tem potovanju, je, da vse, kar sem mislil, da izvira iz Balkana, v resnici izvira iz Turčije. Očev, apčičev, bureka, lepinje, džezve, baklava in tako naprej. Vse to so v bistvu povzeli po Turkih. Prvič sem bil pa v Istanbulu in je res vele mesto z veliko začetnico, kaos. Mislim pa, da je ta kaos mal umilil to, da sva bila nedolg nazaj v Kampali, v Afriki. Ciciban je tole za Kampalo. Ciciban je za Kampalo. In tako, ga sva rekla, stopila sva na azijski kontinent, ki bo naslednji kontinent, ki ga bova obiskala. Kam pa greva tam? Ja, to se pa še ne ve. Tako da kontinent... Odkljuk? Jodan. Kontinent, samo okay, okay, odkljukan. Okay. Tako da kontinent... Odkljukan. Odkljukan.